V Sloveniji je vodotokov in jezer v izobilju. Manj pa se zavedamo vode, ki je v mokriščih. To so območja, kjer del leta voda zastaja na površju ali pa je z njo napojena vrhnja plast zemlje. Mokrišča pomembno prispevajo k kakovosti življenja ljudi. Ob obilnem deževju se presežna voda prosto razlije po poplavnih površinah. Mokrišča jo zadržijo in tako se vodni val upočasni in zmanjša. To je nadvse pomembno za poplavno varnost. Kjer je človek s posegi spremenil vodni tok in pozidal poplavne ravnice, je ta varnost močno okrnjena. Na območjih poplavljanja pri nas živi kar 7% ljudi. Na mokriščih del vode pronica v tla. Obnavlja zaloge podtalnice, ki je velik vir vode za vsakdanjo rabo. To obnavljanje je ključno, da zadostimo naše rastoče potrebe po pitni vodi. Ko voda pronica skozi plasti zemlje, se pri tem, kakor v filtru, postopno očisti. Rastlinje, kakor je trst, pa ji odvzema strupene snovi. Voda v podtalnici ima tako veliko manj nečistoč kot voda na površini. Zmogljivost teh velikih naravnih čistilnih naprav pa ni neomejena. Močno onesnažena voda, še posebej, če so v njej pesticidi, se ne more prečistiti niti na mokriščih. Takrat v podtalnico vdira onesnaženje in ogroža naše vire pitne vode. Mokrišča so tudi bivališča številnih živalskih in rastlinskih vrst. Predvsem močvirja, kraška polja in poplavna območja rek so pomembna prezimovališča in selitvena postajališča ptic. Za letenje ptice porabijo veliko energije. Na mokriščih, v plitvi vodi, pa najdejo obilo hrane in lahko že po krajšem postanku nadaljujejo selitev. Kar največji pomen imajo mokrišča za dvoživke. Življenje žab, krastač in pupkov je razpeto med kopno in vodno okolje. Plavček, predstavnik rjavih žab, lahko svoje ime upraviči le kakšen teden dni v letu. Samčki so namreč v času parjenja obarvani modro. V poplavnem gozdu najdejo globlje luže, v katere samice odložijo jajca. Kmalo po paritvi se vrnejo v gozd. V vodi poteka hiter razvoj paglavcev. V le nekaj tednih se preobrazijo v majhne žabe in zapustijo vodno okolje. Čeprav poplavno vodo plavčki potrebujejo le nekaj tednov v letu, je brez nje vrsta obsojena na propad. Z varovanjem mokrišč ohranjamo vodne vire za ljudi in življenjski prostor mnogih bitij.